Pozdravljeni vsi prisotni. Pričenjamo s tajnim programom. Tone Pavček, starši. Pravi starši, kar čudno se sliši, ne rastejo za vsakim voglom, ne v vsaki hiši. Pravi starši so strašno redki primerki, podarjeni pravemu sinu ali pa hčerki. Pravi starši niso nikoli stari za rumba rumba ali lari kari, za koza klam ali invalize in za take rumba rumbarske zveze. Pravi starši so iznajdljivi in zanesljivi in ubogljivi, pa nas vodijo, ko sonce dan jaše, v igrarijo in rumba ruri. Pravi starši so z nami ob vsaki uri in so kdaj majhni kot droben škrat, da jih obožamo in damo spati. Naj golobi ponesu sporočilo miru, prijateljstva, ljubezni, svobode, spoštovanja in veselja po vsej ljubi Sloveniji. En gre v parlament, le, če še imajo, le, to bi študi. Ja. Ja, to je dobro. A mi društvo dovolj to? Sami se ploskati, to je pa izjemno. Še kaj? No. A lahko eno izjavo, le? Ja. Da malo. Kako bo se skupili v zrak? 10. Zakaj? Je društvo za zaščito živali dovolilo. Civilna iniciativa po 2 letih in 4 mesecih počasi končuje delo v zakonodajnem postopku glede družinskega zakonika. Nam je žal, da tudi v zadnjih dneh ni bilo pripravljenosti za dosego kompromisa. Sedaj je družinski zakonik v rokah ljudstva. Polagamo v roke državljankom in državljanom pomen materinstva in očetovstva v slovenski zakonodaji. Mami in očetje se zavedamo, da nas otroci potrebujejo in si želimo, da bi to spoštovala tudi slovenska družinska zakonodaja. Žal družinski zakonik ne spoštuje mame in očeta, zato ga je potrebno zavrniti na referendumu. Ob tej priložnosti se zahvaljujemo vsem, ki so v tem času delali na tem, si prizadevali za pomen mame in očeta v slovenski zakonodaji. Kar pa zadeva datuma referenduma, predlagamo, da bi bil referendum 11. marca ali pa na materinski dan, se pravi sočasno z nadomestnimi županskimi volitvami. Glede na to, da se volja ljudstva spreminja, ni več take podpore vašemu predlogu, niti med poslanci, ne, boste kampanjo ojačali, kako boste? Naša kampanja bo argumentirana, strpna in spoštljiva. In računamo, da bo tudi splošna kampanja taka. Ste še mnenja, da glede na spremenjen državni zbor imate več priložnosti? Odločalo bo ljudstvo, ne politiki. Koliko je podpisal natančno, če lahko poveste? Natančno je bilo oddanih nekaj čez 43.400 podpisov, vlagamo jih pa 42.089. Nekaj podpisov je bilo neveljavnih, nekaj je bilo ukradenih, nekaj izgubljenih. Se pravi, 42.089 je pa veljavnih podpisov. Zelo boste predali? Zdaj le gremo v vložišče, v 12. so zmenjeni v vložišče državnega zbora, da predamo podpise. Pa v zadeva, kdaj bo referendum, namreč govori se, da če bo sočasno z ljubljanskimi, bo drugače kot? Mi se datuma referenduma ne bojimo. Mi zaupamo ljudem in za nas popolnoma vseeno, kdaj bo referendum. Želimo pa si, da bili čim manjši stroški, zato smo predlagali datum sočasno z nadomestnimi županskimi volitvami. Kako bo izgledala referendumska kampanja, kako boste nagovarjali? Argumentirano, strpno, spoštljivo. Hvala lepa. Kako so zdaj? Ja, ne, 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 ne,